Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu iz Dubaja. Ime mi je Čedomir Bojanič in sem ustanovitelj in direktor družbe Finning d.o., ki se ukvarja z carinskim posredovanjem in s pristaniško logistiko. Zadnjih skoraj 30 let smo poskušali našo dejavnost promovirati do take mere, da smo čim bolj prepoznavni v mednarodnem okolju. Jasno, kot že rečeno, s strani predhodnih govornikov, poudarek našega nastopa oziroma udeležbe na Expu v Dubaju je promocija dejavnosti logistične, poštevajoč, da je tukaj tako pristanišče Koprsko kot predstavniki agentov in prevoznikov je bilo smiselno sodelovati ravno zaradi tega, da se nekako spromovira ta, recimo temu, južna logistična pot za oskrbo centralne Evrope.